Spoštovani, gospodarska rast ima svoj smisel, le če je vanjo in v njene dobrobiti vključeno čim več ljudi. In tisti, ki vas zanima, kako število zadovoljnih ljudi v neki družbi povečati, se boste gotovo zanimali za naš program Organiziranje in management socialnih dejavnosti. V tem programu odpiramo tipična vprašanja, kot so organiziranje dobrodelnih dejavnosti v lokalnih skupnosti, delovanje v okviru neprofitnih nevladnih organizacijah in pa seveda vse vrste dobrodelništva. Tukaj še tudi socialno podjetništvo. Vabimo vas, da si pogledate našo spletno stran in da se nam pridružite pri tem programu. Lep pozdrav!